Prehajam na program dela občinskega sveta občine Vrhnika za leto 2022. Prosim direktor občinske uprave, gospoda Koprivca, za obrazložitev. Spoštovane svetnike in svetniki, vsem skupaj lep dober večer še z moje strani. Pred vami je, tako kakor pač vsako leto, zadnjo sejo pred novim letom, program dela občinskega sveta občine Vrhnika za leto 2022, ki smo jih skupaj z ekipo torej občinske uprave in županom pregledali, kaj nas čaka, tiste stvari, za katere že sedaj v tem trenutku nekako vemo ali pa vsaj približno vemo, da se jih bomo lotili v naslednjem letu, ki je sicer zaradi tega, ker je pač volilno leto logično za dober mesec krajši, ampak vsem nekaj pač teh odlokov in pravilnikov in tudi, kakor sami vidite, sami nekih lokacijskih preveritev, OPPN in tako naprej nas čaka tudi v naslednjem letu. Tako da upam, no, da bomo, se pravim, če bojo pa kakšne še stvari, tako kot drugi odloki ali pa pravilniki, ki pač pridejo tekom leta, da jih je potrebno spremeniti zaradi takih drugačnih razlogov, bomo pa i tudi tiste pač uvrstili na dnevni red. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram skupno prijavo na vprašanje in razpravo. Prosim za prijavo. Ni prijave. Zaključujem. Zato dajem na glasovanje sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme program dela občinskega sveta občine Vrhnika za leto 2022 in okvirni terminski plan sej v letu 2022. Prosim za glasovanje. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče proti, kdo je zdržan? Nihče. Ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Zaključujem 8. točko.